Dobrodošli na 10. praktičnem prikazu poklicev v Talumu. Letos v obliki video prikaza dela naših sodelavcev, ki vsak dan ustvarjajo izdelke za najbolj znane svetovne blagovne znamke. Rok Bagoroš je vrhunski športnik. Triki, ki jih izvaja z navidezno lahkoto, so v resnici zelo zahtevni in plod več let trdega dela ter vaje. Prav tako jih ne bi bilo mogoče izvajati brez odličnega KTM-ovega motocikla, ki lahko prenese neverjetne obremenitve. KTM ima sloves enega izmed najboljših motornih koles. Tudi po zaslugi Taluma. Res je, tudi po zaslugi Taluma oziroma vseh zaposlenih, ki vsak dan svojim znanjem, strajnostjo in kreativnostjo iz aluminija ustvarjamo kompleksne in zahtevne izdelke. Kompleksnost pa je pogojena z razvojnim delom, kjer včasih ustvarjamo čudeže, zato, da so izdelki čim boljši. In do njih zagotovo ne pridemo na enostaven način. In ko razmišljamo o enostavnosti in o kompleksnosti, ne morem mimo meni ljube knjige Mali princ in citata, ki je ena izmed mojih motivacij in tudi vodil v življenju. Ne pride daleč, kdor gre kar naravnost. Mogoče bi pot naravnost pomenila najkrajšo ali najhitrejšo pot, lahko pa pomeni tudi izbrati dolgočasnost in poprečnost. Poti, ki so nekoliko ovinkaste, imajo veliko zahtevnih vzponov, pa tudi spustov, nas pripeljejo do premagovanja samega sebe, hkrati pa tudi do novih znanj in novih modrosti. Za izbiro takšne poti pa je potreben pogum. Priporočam, da se pri izbiri svojega poklica, tega početja, lotite pogumno. Karkoli boste počeli in kamorkoli vas bo pot odpeljala, s pogumnimi in ambicioznimi odločitvami, zagotovo ne boste obstali na mestu. Morda vas pot pripelje tudi med nas, Talumovke in Talumovce. S čim se ukvarjamo v Talumu? V Talumu proizvajamo svetlečo in lahko kovino, ki se imenuje aluminij. Radi jo imenujemo tudi kovina prihodnosti oziroma trajnostna kovina. Aluminij v naravni obliki ne obstaja. Pridobimo ga lahko le s pomočjo zapletenega kemičnega procesa, ki se imenuje elektroliza. V vsakdanjem življenju nas aluminij ves čas spremlja. Iz aluminija so doze, tube, pločevinke, deli avtomobilov, ladje, letala, kolesa, stavbe in še mnogi drugi izdelki, ki jih uporabljate. Doma imate hladilnik ali zamrzovalnik, katerega je vgrajena aluminijasta plošča, ki skrbi za to, da hladilnik oziroma zamrzovalnik ohranja pravo temperaturo in da se vaša pijača in jedača ne pokvari. Izdelujemo jih pri nas v Talumu. Majoneza v tubi, najljubši deodorant vaše mame. Zdravilno mazilo v aluminijski embalaži je narejeno iz naše rondelice. Rondele pa so vgrajene v dna nerja večjih kuhinskih posod in so zaslužne za to, da je vaše kosilo hitreje skuhano. Aluminij je namreč odličen toplotni prevodnik. Pa s tem še zdaleč nismo končali. Vsak dan se vozite z avtomobili, katere so vgrajeni aluminijasti avtomobilski deli. Potujete z ladjami, vlaki in letali, ki so sestavljeni iz aluminija. Čudite se stavbam, narejenih iz te lahkotne kovine in sanjarite, da boste nekoč tudi vi z raketo poleteli v vesolje, kar pa aluminij že počne. Če smo že v prihodnosti, pa se ustavimo še pri skrbi za zdravje našega planeta. Tudi na tem področju je aluminij zmagovalec. Imenujemo ga tudi trajnostna kovina, saj ga za razliko od drugih materialov lahko neskončno krat pretopimo in iz njega ponovno izdelamo uporabne stvari. Pri tem pa aluminij ne izgublja svojih pozitivnih lastnosti. Zato pozor! Ko boste naslednjič pojedli svojo najljubšo jed ali spili vašo najljubšo pijačo v embalaži z aluminija, le to pravilno odvrzite. Le tako se bo aluminijasta embalaža vrnila v naše peči. Pretalili jo bomo in izdelali nove aluminijaste izdelke.
Zagotovo odločitev o tem, kaj boste počeli v življenju, ni enostavna. Morda se sprašujete, ali se boste odločili prav. Sam pri vaših letih nisem bil točno prepričan, kaj bi rad počel v življenju. Vedel pa sem eno, da sem se pripravljen in voljan vedno znova o nečem novem učiti. Za določeno pot pa sem se vseeno moral odločiti. Najlažje bi mi bilo izbrati takrat pot, ki bi vodila samo naravnost. Na videz torej najkrajšo ali najlažjo pot. A če pomislim, s to potjo danes ne bi bil najbolj zadovoljen. Zato tudi vam priporočam, da si pridobite čim več informacij o šolanju in o samem delu, da sprašujete, da ste radovedni in da imate pri svojih odločitvah v misli že prej omenjenega malega princa, ki v svojem drugem citatu pravi, da če želimo videti bistvo, moramo znati gledati srce. Bistvo je namreč o čem nevidno. In kjerkoli ali karkoli boste počeli v življenju, počnite predvsem to, kar imate radi. To je najbolj pomembno. Že veliko nazaj smo se v Talumu odločili, da vam pobliže predstavimo poklice v naši tovarni in vam tako pomagamo pri izbiri vaše poklicne poti. Letos bomo že 10. izvedli praktični prikaz poklicev in vam tako pobliže predstavili delo, ki ga opravljajo naši sodelavci. Letos žal sicer ne v živo, upamo pa, da vam bomo na interaktivni način vsaj malo pomagali pri vaših odločitvah za vašo prihodnost. Čeprav se letos ne bomo morali videti v živo, smo prepričani, da vam bomo tudi skozi naš prehod video trinkov, s katerimi smo nekako poskušali približati naše poklice, jih približali, da se boste lažje odločili pri vaših nadaljnih odločitvah, kako se izobraževati. Prepričani smo v Talumu, da za vsakega od vas obstaja poklic, za katerega si želite, da bi ga upravljali in ga boste upravljali z veseljem v prihodnje dobro. Če bomo z našimi posnetki vam nekako poskušali približati in vam pomagali pri vaši dokončni odločitvi, bomo zelo veseli. In z veseljem vas bomo potem povabili tudi medse. Res je, tako je. Tudi kot dijak, študent lahko postanete že v času izobraževanja del Talumove ekipe in na ta način pridobivate tudi tisti praktičen del znanj izobraževanj, ki jih boste pridobivali znotraj izobraževalnega procesa. Skupaj z našimi mentorji, ki so, lahko rečem, odlični mentori, na to smo ponosni, vam bomo pomagali pridobivati neka tista znanja, ki jih ne boste morali dobiti v šoli ali nekako nadgradili, da jih boste lahko pri nas nadgradili. To vam lahko pomagamo z upravljanjem praktičnega dela, različnih seminarskih, diplomskih nalog, na kakršnokoli odprto vprašanje bodo naši sodelavci z veseljem pomagali, da boste pridobili novo znanje. Ker je naš delovni proces specifičen, seveda pomeni to, da ko boste postali del Talumove ekipe, se boste učili še naprej. Izobraževanje se z vašim izobraževalnim programom ne bo zaključilo, ampak ga boste lahko nadaljevali tukaj pri nas. Prepričani smo, da boste tako postali strokovnjaki vsak na svojem področju najboljši, tisti ta pravi Talumovci. Če ste torej kreativni, zavzeti in vas vsaj malo zanima tehnično področje, smo prepričani, da vam bomo s predstavitvijo naših poklicev lahko pomagali pri vaši končni odločitvi in želimo vam, da je ta res prava, pa upam, da se enkrat srečamo tukaj pri nas. Livar je specifičen poklic, za katerega vrsto let ni obstajal izobraževalni program. Po dolgotrajnem prizadevanju bo letos v našem delu države zaključila šolanje prva generacija metalurških tehnikov. Ta bo med izobraževalnim procesom pridobila znanja, ki jih zdaj priučimo v podjetju. Livar iz tekočega materiala ulije končni izdelek ali izdelek, ki za svojo končno obliko potrebuje še dodatno obdelavo. V Talumu ulivamo izdelke iz aluminija. V Talumu livarji upravljajo različna livarska dela. Talilci livari, ki tekoči aluminij iz naše elektrolize ulijajo v izdelke, kot so naši drugovi, ali pa reciklirani aluminij najprej v večtonskih pečeh pretalijo in nato ulijajo v izdelke, kot so široki in ozki trak, iz katerega izdelamo uparjalnike in rondelice. Pri tem uporabljajo različna namenska vozila,
specialna orodja ter v trenutku litja tudi ognjevarno osebno varovalno opremo. Livarji so tudi tisti sodelavci, pri katerih se začne proizvodni proces naših ulitkov. Večji del procesa je avtomatiziran, je pa naloga livarja, da dobro pripravi kokilo in talino. Sodelavci livarji morajo biti natančni, dosledni in morajo zelo natančno poznati material, s katerim delajo. Livarji pri delu uporabljajo različna orodja, nadzirajo livne parametre na računalniškem ekranu in vizualno spremljajo odlitek. Ker je proizvodni proces v modernih livarnah že robotiziran, je delo vse bolj primerno tudi za dekleta. Dekleta v naši livarni dosegajo odlične rezultate. Znanje, ki ga pridobivamo med šolanjem, je pomembno, vendar pa se delovnih operacij livar uči na delovnem mestu s pomočjo svojih mentorjev. Prav poseben izziv livarju predstavlja litje kakšnega novega zahtevnega izdelka ali tako imenovano vzorčno litje, ki je osnova za nove velikoserijske izdelke. Leta izkušenj, doslednost in natančnost naredijo odličnega livarja. Njegovo delo je tako raznoliko, da se proces učenja nikoli ne konča. Hkrati pa ponuja veliko zadovoljstvo ob zavedanju, da večina vsakodnevnih opravil ne bi bila mogoča brez ulitkov, ki jih ulije livar. Delo elektrotehnikov in elektrikarjev v Talumu je dinamično, saj je praktično vsak delovni dan nekaj posebnega. Naši sodelavci se vedno srečujejo z novimi izzivi in dela se zelo redko ponavljajo. Delovni dan se začne z jutranjim sestankom, kjer se pogovorijo o planiranih delih za ta dan. Pred začetkom dela se je potrebno podrobno seznaniti z nalogo, pa naj bo to izvedba elektroinštalacije, popravilo elektromotorja, stroja ali odprava napake na napravi. Elektrikarji in elektrotehniki pri svojem delu uporabljajo osnovno orodje, kot so izvijači, klešče in ključi, ter drugo orodje, kot je univerzalni inštrument, s katerim merijo električne veličine, napetost, upornost in tok, pa tudi termovizijske kamere, merilnike vibracij, hrupa, temperature, laserske merilnike razdalj in drugo. Pri delu na višini uporabljajo dvigala, lestve, odre in varovalne pasove za transport elektrovozičke in viličarje ter za načrtovanje računalnike. Prav gotovo je delo na tem področju eno najbolj razgibanih, zato zahteva obilo angažiranosti in nenehno učenje. Znanjem pridobljenim v šoli zgradimo temelje, ki so osnova za nadaljne izpopolnjevanje in usposabljanje. Vloga mentorja, sodelavca in vodje je pri tem zelo pomembna. Vsekakor so na začetku najbolj v pomoč njihovi napotki, nasveti, praktični prikaz dela in postopkov. Kasneje pa je za dobrega elektrikarja zelo pomembno, da spremlja razvoj elektrotehnike in nadgrajuje svoje znanje. Pri delu je sicer najtežje ostati osredotočen na reševanje problema ob dejstvu, da je potrebno težavo rešiti čim prej in pri tem paziti, da ne pride do poškodb ljudi ali materialne škode. Zato je pomembno, da je dober elektrikar umerjen in preudaren. Čeprav so elektrikarke redke, so nekatera dela vsekakor primerna tudi za dekleta. Če ste radovedni, znate uporabljati domišljijo in vas ni strah preizkusiti se v čem novem, se boste zelo verjetno dobro počutili v poklicu elektrikarja. Prav gotovo gre za perspektiven poklic, ki ponuja veliko zaposlitvenih priložnosti. Najpomembnejše pa je, da se šolo in kasneje tudi delo upravlja z veseljem. S pridobljeno izobrazbo strojnega tehnika, oblikovalca kovino-rodjarja, izdelovalca kovinskih konstrukcij, inštalaterja strojnih inštalacij, pomočnika v tehnoloških procesih ali drugih tehničnih smeri, se lahko v Talumu zaposlite na različnih delovnih mestih. Ti poklici so zanimivi in na trgu dela ponujajo veliko možnosti za zaposlitev. Talumu je to znanje potrebno v delavnicah, na primer pri ročni obdelavi kovin in mehanski obdelavi, konstruiranju, programiranju, sestavi orodij, izdelovanju in popravljanju strojev, konstrukcij in podestov. Potrebujemo ga tudi na terenu, v našem podjetju največkrat pri servisiranju reduktorjev ali kompresorjev v proizvodnji.
Orodja, ki jih sodelavci uporabljajo pri svojem delu, so odvisna od delovnega mesta. Orodjar na primer uporablja rezilna orodja, laserske merilne naprave, 3D senzorje in računalniške programe za obdelavo 2D in 3D oblik. Serviser uporablja orodja, kot so vilični in nasadni ključi, izvijači, imbus ključi, baterijski in električni stroji. Za ključavničarja so nepogrešljiva različna strojna orodja, upogibni in vrtalni stroj, strojne škarje, včasih pa si svoje orodje izdela kar sam. Varilec pri svojem delu in različnih postopkih varjenja med drugim potrebuje varilni aparat, varilno žico, varilni ščit in varilsko kladivo. Delo ni fizično naporno, saj imajo sodelavci na voljo veliko orodij, ki jim olajša delo, zato ta poklic lahko upravljajo tudi dekleta. Pri uporabi teh delovnih orodij pa je potrebno ustrezno znanje, natančnost, zbranost in iznajdljivost. Izziv predstavljajo na primer servisna dela, ki jih je potrebno opraviti v najkrajšem možnem času, obenem pa poskrbeti za varnost sebe in sodelavcev. Zato morajo biti sodelavci, ki upravljajo te poklice, tudi iznajdljivi in mirni, poznati morajo materiale in postopke obdelave. Znanja pridobljena v šoli so pomembna, saj se tam pridobi osnove poznavanja različnih materialov in postopkov obdelave. Zelo pomembno pa je tudi znanje, ki ga v podjetju posredujejo mentori in vodje, saj izkušnje pokažejo, kako delo narediti najlažje, najhitreje in kakovostno. Potrebno pa je tudi dobro sodelovanje s sodelavci, saj na koncu vsak prispeva svoj delež pri upravljenem delu. V Talumu te poklice priporočamo mladim, saj se vedno dogaja nekaj novega. Vsak dan se srečujemo z novimi izzivi in pridobivamo nova znanja. To znanje pa je zelo koristno tudi pri vsakodnevnih opravilih. Smo vas prepričali? V Talumu bomo veseli, če smo vam s predstavitvijo dela pri nas pomagali olajšati odločitev v vaši poklicni poti. Z veseljem vam bomo odgovorili tudi na dodatna vprašanja. Pišite nam na elektronski naslov info@talum.si. Zdaj pa se moramo vrniti na delo. Saj vidite, da se v Talumu dogaja. Kaj pa veste, morda pa se še kdaj srečamo. Kot sodelavci. Adio!